Okay, za začetek se samo predstavim. Jaz sem Sašo Furlan, podiplomski študent politične teorije na Fakulteti za družbene vede, pa tudi član programskega odbora Delavsko-pankrske univerze in član inicijative za demokratični socializem. Jaz bom danes govoril nekaj o aktualnosti kritike politične ekonomije. Zdaj predavanje bom skušal nekako predstaviti oziroma odpredavati tako, da bo res vsem razumljivo. Upam, da bo vsem razumljivo. Zdaj, za obod bi se rad pač nekako obregnil ob to sintagmo, ob to besedno zvezo kritika politične ekonomije. Ne, se pravi, to je v bistvu podnaslov oziroma besedna zveza, s katero je Marx podnaslovil svoje najpomembnejše in tudi najobsežnejše delo, to je Kapital. Zato se bomo v prvem delu predavanja nekako po svetu vprašanju, ne, kaj je ta besedna zveza pomena. Ne. Pri tem bomo naslovili tudi dve podvprašanji, in sicer kaj točno pomeni ta beseda kritika in kaj je predmet te kritike. Na podlagi tega bomo pa lahko pokazali, kaj je tisto, ne, po čemer se Marksova kritika politične ekonomije bistveno razlikuje od meščanske politične ekonomije, to je od ekonomije Marksovih predhodnikov. Zdaj, v predavanju sicer ne bomo mogli ponuditi nekega izčrpnega prikaza vseh teh teorij, vseh klasičnih ekonomistov, pa potem še Marksove kritike teh teorij, ampak kar bomo poskušali narediti je to, da bomo ponudili nek, v bistvu predstavili neke osnovne predpostavke, ki so jih v bistvu vzeli te klasične ekonomisti za nekaj samoumevnega in potem Marksovo kritiko teh predpostavk. Ne. Pri tem se bo pokazalo tudi v bistvu, v čem je ta razlika med samim Marksovim pristopom k obravnavanju ekonomske znanosti in pristopom klasičnih ekonomistov. Zdaj, v drugem delu predavanja sem pa posvetil aktualnosti Marksove kritike politične ekonomije za analizo v bistvu zdaj dejansko obstoječega kapitalizma, se pravi nekega družbeno-ekonomskega sistema, v katerem živimo, a ne, in v tem smislu bom skušal pokazati, da je Marksova kritika politične ekonomije aktualna v dveh smislih, se pravi v tem smislu, da nam lahko ponudi tudi nek teoretski aparat za kritiko sodobne, danes prevladujoče neoklasične ekonomije in da je aktualna v tem smislu, da nam lahko ponudi teoretski aparat za analizo nekih osnovnih strukturnih značilnosti, nekih osnovnih tendenc ali pa zakonov, ki v bistvu definirajo in regulirajo nekako družbene odnose v kapitalističnem produkcijskem načinu, se pravi v sistemu, v katerem živimo. Zdaj, med nekimi marksističnimi teoretiki ali pa teoretiki socialističnih gibanj je bila nekako v zadnjih 150 letih dominantna ta predstava Marksa kot nekega glavnega ekonomista delavskega gibanja, ki naj bi v bistvu zlasti v Kapitalu nekako rafiniral ali pa izpopolnil to klasično politično ekonomijo, ne, se pravi klasična politična ekonomija, na katero Marx referira tudi, ko govori o v bistvu politični ekonomiji, ne, je bila ekonomija, ki so jo tam nekje od konca 17. pa do začetka 19. stoletja razvijali meščanski ekonomisti, se pravi avtori, kot so William Petty, Adam Smith pa David Ricardo, ne, in zlasti slednja dva sta bila nekako v 19. stoletju glavni avtoriteti na področju ekonomske znanosti. In zdaj po neki precej splošno sprejeti interpretaciji ne bi bil v bistvu temeljni prispevk Marksove politične ekonomije o tem, da je iz delovne teorije vrednosti, ki so jo razvili klasični ekonomisti, nekako deduciral oziroma razvil teorijo eksploatacije delavskega razreda preko prilaščanja presežne vrednosti, se pravi neko teorijo izkoriščanja delavskega razreda in še pokazala na neko neogibnost propada krizno naravnanega kapitalizma in nujnost proletarske revolucije. Zdaj, neka implikacija, predpostavka tovrstnega razumevanja je, da se v bistvu kritika politične ekonomije od klasične politične ekonomije razlikuje zgolj po nekih rezultatih, zgolj po nekih političnih implikacijah, ne pa tudi po samih osnovnih kategorijah, s katerimi v bistvu analiziramo samo ekonomijo, sam družbeno-ekonomski sistem. Ampak že sam podnaslov Kapitala, ne, ko smo rekli, da je kritika politične ekonomije, nekako meče senco dvoma na to razumevanje, po katerem ne bi bil Marksov namen zgolj napisati neko bolj neko alternativno, malce bolj radikalno politično ekonomijo. Ne.
kakor poudar v enem izmed pisem Ferdinandu Lasalu z konca 50-ih let 19. stoletja, Marx takrat reče, ne, da se mu gre, v bistvu to je bilo v času nekako, ko je pisal neke rokopise, iz katerih je kasneje nastal tudi kapital, da se mu gre predvsem za kritiko v bistvu temeljnih kategorij meščanske politične ekonomije, za nek prikaz in hkrati radikalno kritiko samega sistema buržoazne oziroma meščanske politične ekonomije. Sprav, Marksov namen pri pisanju kapitala ni bil zgolj neko izpopolnjevanje klasične ekonomske teorije, pa niti zgolj kritika nekih posameznih teorij, posameznih političnih ekonomistov, ne? Ampak v bistvu je bila usmerjena tudi v kritiko samih osnovnih kategorij, s katerimi so te ekonomisti operirali. Ne? Se pravi, usmerjena je bila nekako tudi v temeljne predpostavke celotnega korpusa oziroma celotnega sistema vednosti klasične politične ekonomije. Ne? Se pravi, ne zgolj v kritiko ene posamezne teorije, ampak v bistvu tiste predpostavke, ki so bile vsem klasičnim ekonomistom skupne. Ne? Se pravi, pač v predpostavke, ki so jih te imeli za samoumevne in ki jih v bistvu so jih vzeli za izhodišče, ampak jih niso nikoli kritično preizpraševali. Ne? In zdaj v bistvu prav neka tovrstna radikalnost pristopa je nekako botrovala k temu, da je Marx ta svoj projekt kritike politične ekonomije, to je bilo v enem izmed pisem Kugelmanu, precej upravičeno v bistvu obravnaval kot neko znanstveno revolucijo. No, ampak pri odgovoru na vprašanje, o čem je v bistvu revolucionarnost tega Marksovega projekta in na kakšen način ta radikalno prelamlja z svojimi predhodniki, se mu pa oprl na teorijo o štirih rezih Marksove kritike politične ekonomije s teoretskim poljem klasične politične ekonomije, ki jo v bistvu razvije Michael Heinrich v delu Znanost o vrednosti, delu Die Wissenschaft vom Wert, sicer še ni prevedena v angleščino, niti v slovenščino, ampak mislim, da bo kmal prevedena v angleščino, verjetno ne tudi kmal v slovenščino. Ampak v bistvu v tem, ko govorimo o teh štirih rezih, v bistvu pri tem gre za reze z nekimi štirimi predpostavkami, ne, ki na najosnovnejši ravni določajo znanstveno polje klasične politične ekonomije. Zdaj, po Heinrichu so te predpostavke štiri, ne, in zdaj pač sem napisal, prav prva predpostavka je antropologizem. Druga je individualizem. Tretja je empirizem. Četrta pa ahistorizem. Mogoče se te besede zdaj zdijo tako malo eksotične ali pa nerazumljive, ampak bom v nadaljevanju za vsako besedo posebej pač skušal razložiti, kaj točno pomeni. Ne? In zdaj pač najprej gremo na prvo, na prvi Marksov res, ne, to je res z antropologizmom. Zdaj, ta antropologizem, iz katerega je v bistvu črpala, ne, in pri katerem se je nekako navdihovala klasična politična ekonomija, temelji na neki ideji človekovega bistva, na v bistvu neki nereflektirani oziroma nekritično sprejeti ideji večnega in nespremenljivega človekovega bistva. Ne. Se pravi, pri antropologizmu gre v bistvu za neko filozofijo človekove narave, ne, ki se opira na idejo človekovega bistva in s tem podaja neke sodbe o človekovi naravi. Zdaj, Adam Smith, recimo, ne, ki je bil sicer profesor moralne filozofije, v svojem temeljnem delu Bogastvo narodov antropologizem verjetno najbolje zgosti v neki splošni opredelitvi človeka kot bitja, ne, ki se po svoji naravi od živali razlikuje po tem, da je nagnjen k trgovanju, barantanju in k menjavi. Ne, v bistvu ta ideja, ki jo najdemo pri Smithu, je bila v bistvu skupna tudi drugim, tako rekoč vsem meščanskim ekonomistom njegovega časa. In nagljenost menjavi ne bi bila po Smithu, ne, torej tista specifična značilnost, ki človeka razlikuje od živali, pripominja, da je v bistvu menjava le človeku lastna dejavnost, kaj ti potem pravi v Bogastvu narodov še nihče ni videl nekega psa, ki bi zamenjal kost z drugim psom. Zdaj, kot osnovno gonilo menjave pa Smith navede privatni interes. Ne. Privatni interes je torej tisti, ki nekako človeka po naravi vodi k praksam menjave. Ne, Smith pravi nekako takole. Ne pričakujmo kosila zato, ker nam je mesar, pivar ali pa pek naklonjen, ampak zato, ker oni uresničujejo svoj lastni interes,
mi se ne obračamo na njihovo človečnost, temveč na njihovo sebičnost. Ne, pri tem pa v bistvu ne pozabi podariti, da kljub temu, da ljudje delujejo zgolj v lastnem interesu, vendar prispevajo k nekemu splošnemu blagostanju družbe. In Smith pravi, ne, posameznik nima namena večati splošnih interesov, niti ne ve, da jih uresničuje, želi le lastni dobiček, njega pa pri tem vodi nevidna roka, tako da doseže cilj, ki ga sploh ni nameraval doseči. Ko uresničuje lastni interes, uresničuje družbeni interes. Ta nevidna roka, ne, o kateri govori Smith, je neka prispodoba trga, ki ponazarja neko temeljno vlogo trga v gospodarstvu. Ne, in, ampak kar je v bistvu tukaj pri tem pomembno, je to, da nam Smith v bistvu stanje družbe, v kateri vlada v bistvu splošna blagovna menjava in v kateri se v bistvu ljudje obnašajo tako, da v bistvu v svojih praksah menjavajo svoje produkte, prikaže kot neko naravno stanje. Ne, se pravi kot naravno stanje kot nekaj, kar izhaja iz same narave človeka, ki je nagnjen pač k trgovanju in k menjavi. Ne, tudi trg je potem takem v bistvu neka naravna institucija, ki zgolj omogoča ljudem, da s prodajo ali pa z nakupi svojih blag nekako udejstvuje v svoje bistvo oziroma svojo naravo. In kaj v bistvu o tem pravi Marx, recimo? Ne? Marx se kritike tovrstnega antropologizma ne loteva recimo z neko alternativno ali pa drugačno opredelitvijo človeškega bistva, recimo, ali pa človekove narave, recimo Marx ni recimo nasprotil s tem trdil, da je pa posameznik po naravi altruist, da je nesebičen in da pri svojem delovanju vedno upošteva koristi drugih. Ampak v bistvu nasprotno Marx pokaže, ne, da je vsakršna ideja, ne, ki človeku pripisuje neke družbene značilnosti, ki naj bi jih imel po naravi, zmotna. Ne, v Grundrisse, to so o črtih kritike politične ekonomije, Marx pokaže, da je neka ideja o človeku, ki je po svojem bistvu recimo nagnjen k menjavi, oziroma nek ideal človeka trgovca, kakor ga on poimenuje, v bistvu nek zgodovinski ideološki konstrukt, značilen zgolj za dobo kapitalizma. Ne. Marx opozori, da se je ta ideal razvil šele v delih liberalnih ideologov v 18. stoletju in kar še pomembneje, pokaže na neke specifične materialne okoliščine, ki so šele omogočile vznik tega ideala. Ne, šele v času od 16. pa do 18. stoletja je nekako usporedno z razkrojem feudalizma prišlo do razvoja svetovne trgovine. Ne. Ta je posplošila v bistvu prakso menjave na neki svetovni ravni. Ne, prav tako je v bistvu šele z razvojem kapitalizma prišlo do neke posplošitve koncepcije človeka kot nekega pravno svobodnega posameznika, ki lahko v bistvu svojo privatno lastnino razpolaga tako, da jo svobodno prodaja oziroma da z njo svobodno trguje. Ne, in šele z nastankom kapitalizma je pač prišlo do posplošitve blagovne produkcije, ne, se pravi do posplošitve produkcije nekih stvari ali pa storitev, ki niso bile namenjene zgolj potrošnji, ampak temu, da so bile prodane na trgu. Zdaj, nekateri trgi so v bistvu obstajali tudi že pred samim kapitalizmom, ne, predvsem nekateri trgi potrošnih dobrin so recimo obstajali že v antiki, v stari Grči, a ne, ampak ti trgi so bili v bistvu zelo omejeni in kar je v bistvu najpomembneje, niso bili bistveni za samo funkcioniranje takratnega gospodarstva. Ne. Zato tudi v bistvu ni naključje, da nekako človeka, ki je sledil zgolj svojim lastnim interesom, tam niso prav preveč čislali, a ne pač tem ljudem, ki so skrbeli zgolj za lastni interes, so takrat rekli idioti v bistvu, ne, ker to izhaja iz grške besede idiotes, idios pomeni privaten. In tudi recimo v srednjem veku še nikakor ne moramo govoriti o ljudeh, ki bi bili nagnjeni na kakršenkoli način k menjavi. Ne. Za feudalno gospodarstvo, recimo, ki je prevladovalo v Evropi v srednjem veku, je v bistvu bilo značilno, da večina blag takrat ni bila proizvedenih za to, da bi bila prodana na trgu, ampak so bila proizvedena ali za lastno potrošnjo producentov ali pa za potrošnjo nekoga drugega. Ne. V bistvu tam je ponovat razmerje med feudalcem pa kmetom oziroma tlačanom recimo temeljilo na nekem odnosu prisilnega dela, ne, in izdelek, ki so ga tlačani pridelali, so v bistvu v obliki različnih dajatev potem posredovali samim feudalcem, ki so jih porabili za lastno potrošnjo, del produkta so pa pač potrošili sami. Ne, pač. In se pravi, feudalna proizvodnja ni nekako tržna, ne temelji na blagovni menjavi in produkti tlačanovega dela niso prodani na trgu, a ne, takrat v bistvu večina ljudi s samimi produkti sploh ni mogla razpolagati kot z blagom, ne, kot z nečim, kar je možno svobodno prodajati ali pa kupovati na trgu.
do tega v bistvu prišlo šele v kapitalizmu. Ne? In takoj, ko se pač bežno ozremo v zgodovino, lahko vidimo, da ta Smithova ideja o človeku, ne, ki je po neki večni naravi nagnjen k menjavi pade, ne, in se izkaže za nek zgodovinski konstrukt. Ne? Marx zato recimo Grundrisse že v samem uvodu nekako posvari pred to antropologistično ideologijo, ne, pred tem, da bi idejo nekega človeškega bistva, ki v določeni zgodovinski dobi vznikne kot nek ideal, dojemal kot zgodovinsko izhodišče, ne, se pri tem ne gre za neko izhodišče, ampak za nek zgodovinski rezultat, za rezultat nekih družbenih razmerij. Ne. To svojo ugotovitev recimo Marx zgosti že v svojih tezah o Feuerbachu, v tem delu poudari recimo šesti tezi, da pač človeško bistvo ni nikak abstraktum, prebivajoč v posameznem individu, v svoji dejanskosti je pač človek skupek družbenih razmerij. Ne, in v tem je torej Marksov res recimo z antropologizmom pobije neko predpostavko človeškega bistva kot nekaj, kar je pač človeku dano po sami naravi, a ne, in v bistvu izkaže, ne, da so te, pokaže, da so te ideje, iz katerih so pač izhajali meščanski ekonomisti, nek produkt kapitalistične dobe, a ne, s tem pa tudi pokaže v bistvu v istem zamahu, da sami družbeni odnosi, kakršni obstajajo v kapitalizmu, niso nič naravnega, niso odraz neke človekove narave, zaradi česar tudi pač sam kapitalizem ni nič naravnega, je pač nek zgodovinsko specifičen produkcijski način, ki ima svoj začetek, ne, in ki bo prav verjetno nekoč doživel tudi svoj konec. Zdaj, če gremo k drugemu rezu, to je res z individualizmom. Z individualizmom je tukaj mišljen metodološki individualizem. Se pravi, pri individualizmu se gre za specifično metodo znanosti, za metodo, s katero so nekako klasični politični ekonomisti pristopali k preučevanju družbeno-ekonomskih pojavov. Ta metoda v bistvu temelji na ideji, da je moč v bistvu družbeno-ekonomske pojave razumeti kot izraze dejanj posameznikov. Dejanja posameznikov so v bistvu torej izhodišče, iz katerega so deducirane oziroma pač izpeljane neke nadaljne teorije o družbi. Ne. Za to metodo klasičnih ekonomistov je bil značilen nekako sledeč postopek, se pravi, najprej moramo poznati značilnosti posameznikov, potem lahko iz tega sklepamo na to, kako ti posamezniki delujejo, na to pa lahko v bistvu razumemo družbo kot rezultat teh dejanj. Ne. Marx je pa v bistvu k ekonomski znanosti pristopu iz obratne smeri. Zdaj, če se spet sklečemo na Grundrisse, tam pravi, družba ne se stoji iz individumov, temveč izraža vso to razmeri, ki določajo mesta individumov v družbi. Ne, zato nasprotju s klasičnimi političnimi ekonomisti Marx svoje teorije ne začne z analizo dejanj posameznikov, ampak z analizo nekih družbeno-ekonomskih razmerij. Zdaj, lahko bi dobili napačno predstavo, da pač klasiki svojo analizo nekako začnejo s preučevanjem dejanj nekih konkretnih posameznikov, medtem ko nam Marx ponudi sam neko pač abstraktno idejo posameznika kot nekega produkta družbenih razmerij. Ampak v bistvu je resnici ravno obratno. Ne? Ravno klasiki se pri svoji analizi opirajo na popolnoma abstraktno idejo posameznika, se pravi posameznik, ki je popolnoma izoliran od družbe, ne? Ki je pač izolirani individuum, ki maksimizira lastne koristi, a ne? In ravno pri taki koncepciji posameznika so odmišljene, ne? Oziroma abstrahirane vse konkretne okoliščine, v katere so ti posamezniki dejansko vpeti. Ne? Če pa, tako kot Marx teorijo, pričnemo z analizo družbenih razmerij, pa to ravno pomeni, da lahko ta dejanja posameznikov razumemo v okviru nekih družbenih razmerij. Se pravi, to je ravno v okviru nekih konkretnih družbenih okoliščin, v katere so vpeti. Ne? In v bistvu temeljni problem metodološkega individualizma, kakršnega najdemo v klasični ekonomiji, je torej v bistvu v tem, da hočejo družbene fenomene nekako deducirati oziroma izpeljati iz dejanj posameznikov, ki pa so po njihovi teoriji ravno izolirani oziroma ločeni od družbe, se pravi izolirani od tizga, kar ne bi ravno razložili. Ne. Zato pač Marx v Grundrisse pravi nekako tako, da je predpostavlja, da družbeno-ekonomski pojavi odražajo dejanja in motive izoliranih od družbe ločenih posameznikov, je enako absurdno kot predpostavlja, da jezik kot sredstvo sporazumevanja odraža motive in dejanja posameznikov, ki ločeni drug od druga niso med seboj nikoli spregovorili. Ne. Znanstvena teorija se mora zato v bistvu po Marksu pričeti z neko analizo družbenih razmerij. Iz te analize je na to v bistvu mogoče sklepa tudi o dejanjih posameznikov, medtem ko je v bistvu
obratno, kot smo pokazali, precej težko, da bi iz nekih domnevnih motivov in dejanj izoliranih posameznikov ustrezno izpeljali neko teorijo družbeno-ekonomskih fenomenov. Ne? In v bistvu zato Marx v svoji kritiki politične ekonomije posameznike precej upravičeno obravnava zgolj kot neke personifikacije oziroma zgolj kot neke posebitve družbeno-ekonomskih kategorij, se pravi, zgolj neke posebitve kategorij, ki označujejo specifična ekonomska razmerja. Ne? Marx svojo analizo pač začenja z analizo nekih občih struktur oziroma družbenih form, znotraj kateri individumi stopajo v medsebojna razmerja, ne? In prav te strukture v bistvu definirajo razmerja, preko katerih individumi lahko sploh občujejo med seboj. Ne? Marx zato v predgovoru k kapitalu recimo pravi, ne? Podobe kapitalista in zemljiškega lastnika ne slikam v rožnati luči. Toda za osebe gre tu le toliko, kolikor so personifikacije ekonomskih kategorij, nosilci določenih razrednih razmerij. Ne, se pravi, družbeno, ne, v tem primeru razredno razmerje, torej definira položaj posameznika v družbi in ne obratno. Zdaj, da ne bo pač nekih nesporazumov, Marx v bistvu ne odreka individumov kakršnekoli možnosti avtonomnega delovanja, se pravi, ni nek vulgarni determinist v smislu, da bi dejanja posameznikov v celoti izvedu na nek mehaničen vpliv strukture. Ne, recimo v 18. Brumeru Ludvika Bonaparta Marx opozarja, ne, ljudje pač delajo lastno zgodovino, vendar je ne delajo, kakor bi se njim zljubilo, ne delajo je v okoliščinah, ki so si jih sami izbrali, ampak v okoliščinah, na kakršne so neposredno naleteli. Ne, ljudem torej ne odreka v celoti nekega avtonomnega delovanja, ampak opozarja, da so pač v bistvu družbene okoliščine in družbena razmerja tista, ki določajo in tudi v bistvu močno omejujejo pač neke koordinate samih možnosti njihovega delovanja. Recimo pač, če si vzamemo za nek primer delavca v kapitalizmu, a ne, on je za razliko od nekega sužnja v antiki, ima neko s pravom zagotovljeno popolno svobodo in pravico, da če recimo kapitalist grdo ravna z njim ali pa ga izkorišča, preprosto odpove delovno razmerje in neha delati za kapitalista. Ampak, če se prav neha delati in se potem znajde v poziciji nekoga, ki je nezaposlen in nima v bistvu denarja, da bi si kupil, ne vem, dovolj stvari, da preživi samega sebe pa svojo družino, potem tega v bistvu ne bo mogel narediti. Ne? Se prav, na tak način je v bistvu njegova svoboda, njegova avtonomija čist strukturno nekako omejena z materialnimi okoliščinami, v katere je vpet. No, toliko individualizmu, zdaj imamo pa še res z empirizmom. Zdaj, ta tretja nekako samoumevna predpostavka, ki je opredeljevala nekako polje klasične politične ekonomije, je bil empirizem. Ne? In tudi to predpostavko je Marx podvrgu kritiki. Zdaj, bistvo empirizma je nekako teza, da je čutno izkustvo nekako edini vir vednosti. Se pravi, empiričnemu opozovanju dostopne ekonomske kategorije so v bistvu zato tudi klasiki imeli za primarni in v končni instanci tudi edini objekt, edini predmet znanosti oziroma predmet politične ekonomije. Zdaj, Marxova metoda preučevanja kapitalističnega produkcijskega načina je bila pa v bistvu izrazito antiempiristična. Zdaj, to ne pomeni, da je bila Marxova teorija uperjena proti kakršnimkoli empiričnim analizam ali pa proti uporabi empiričnih podatkov pri uporabi oziroma pri analizi kapitalizma. V bistvu precej nasprotno, ne, kapital pa tudi vsa druga Marxova dela vsebujejo neko zelo veliko nekih zgodovinskih analiz in te so podkrepljene zgoro nekih empiričnih podatkov. Ampak Marxova teorija je bila uperjena proti empirizmu, ki se je v bistvu pri klasikih kazal v neki metodi, ki je izhodiščni objekt znanstvene analize videla v skupku nekih z izkustvom pridobljenih empirično danih družbeno-ekonomskih dejstev, ne, ki so bila potem brez nadaljne refleksije nekritično sprejeta kot neki fiksni ali pa celo naravni pojavi. Ne. In tudi na podlagi tega je bila pol v bistvu zgrajena celotna nekako analitična struktura njihovega znanstvenega polja. Zato so se tudi nekako družbeno-ekonomski odnosi v kapitalističnem produkcijskem načinu kazali kot nekaj popolnoma prosojnega oziroma kristalno jasnega. Ne. Ves material, ki je predstavljal ta objekt oziroma ta predmet politične ekonomije, je bil pač neposredno dostopen neki čutni zavesti. Ne. Marx je v bistvu pokazal, da temu ni tako. V svoji analizi je primarno
pozornost usmeril v analizo družbenih form, ki jih v kapitalizmu privzamejo neke različne ekonomske kategorije. Zato v bistvu glavne ekonomske kategorije, ki jih Marx recimo uvede v kapitalu, kot so vrednost, presežna vrednost ali pa kapital, same po sebi niso empirične kategorije, ne, zato ker ne predstavljajo nekih stvari, ampak ponovno neke družbene odnose. Te kategorije se sicer pač v kapitalizmu vedno izrazijo potem v nekih empiričnih količinah in te empirične kategorije, ne, te empirične količine, kot so denimo cena, profit ali pa renta, tudi Marx detaljno analizira v tretji knjigi Kapitala, zdaj mislim nekega postopka izpeljave teh kategorij na tem mestu ne bomo mogli podati, ampak to bo verjetno, s tem se bo verjetno ukvarjal Tibor Rutar na enem izmed naslednjih seminarjev. Na kar hočem jaz tukaj opozoriti je samo to, da je Marxova odlika ravno tem, ne, da za razliko od klasičnih ekonomistov, ki so te kategorije vzeli za samoumevne, za neka fiksna in naravna dejstva, pokaže na družbeni izvor teh kategorij in opiše tudi njihovo družbeno genezo. Skratka, pokaže, da izhajajo iz družbenih razmerij, teh se pa ne da preprosto takoj obravnavati kot nekih empiričnih dejstev. Ne? Če si recimo za primer pogledamo eno izmed temeljnih kategorij Marksovega kapitala, torej sam kapital, pa primerjamo v bistvu Marksovo obravnavo te kategorije z tem, kako so njegovi nasprotniki, tudi in predhodniki obravnavali to kategorijo. Ne? Adam Smith, recimo, če se spet na njega oprem, kapital v bogatstvu narodov preprosto opredeli tako, da zgolj našteje neke njegove pojavne oblike. Se pravi, da imamo pač fiksni kapital v obliki nekih produkcijskih sredstev, nekih strojev, pa v obliki nepremičnin in tako dalje. Potem imamo recimo zemljo in imamo denarni kapital in tako dalje. Ampak če v bistvu kapital, ne, tako kot Smith, recimo opredelimo zgolj kot neko stvar, kot zgolj empirično kategorijo, potem pa že zagrešimo neko napako. Zdaj, zakaj? Recimo, če vzamemo ta primer denarnega kapitala, ki ga pač Smith preprosto reducira na neko empirično količino, neko vsoto samega denarja. Ne? V bistvu, napaka v tem je, ker ni preprosto vsak denar že sam po sebi kapital. Ne? Kapital v bistvu lahko šele postane v okviru specifičnega družbenega odnosa, ne, se pravi specifičnega družbenega procesa, blagovne produkcije in menjave. Ne. Zdaj, Marx recimo zato kapitala v kapitalu ne opredeli kot neke stvari, ampak v bistvu kot proces. Ne. Opiše ga s to formulo D, B, D, črtica. To predstavlja v bistvu neko občo, izhodiščno formulo kapitala. Pri Marxu se pravi pač D v bistvu pomeni denar, B pomeni blago, D pa spet denar. Sam je v bistvu tukaj črtica ponazarja to, da je količina denarja na koncu večja od količine na samem začetku. Ne? Se pravi, kako kapitalist postopa, ima pač nek določen denar, ki ga potem porabi za to, da kupi različna blaga, recimo produkcijska sredstva, pa delovno silo, s temi pol proizvede nek določen produkt, ki ga proda na trgu za neko večjo količino denarja, kakor je pa vsota denarja, ki jo je na začetku vložil v produkcijski proces. Ne? In s tem, ko pač dobi višjo vsoto denarja, realizira nek profit. Ne? In v bistvu šele v takem kontekstu lahko pač neka vsota denarja funkcionira kot kapital. Zdaj, denar sam po sebi ni kapital. Ta denar, ki ga imam recimo jaz v žepu, no se ga nimam, ampak ni kapital. Ampak recimo tudi, če si predstavljamo recimo neko drugo drugo sekvenco, recimo, da imam jaz nek mobitel in ga prodam nekomu drugmu, zato da si pol s tem denarjem kupim neko drugo blago. Ne? Potem je bila ta sekvenca taka, se pravi, imam jaz določeno blago, ki ga prodam za neko količino denarja, pol pa pač s tem denarjem kupim neko drugo blago, ne vem, žganje, karkoli, hrano. No, in tukaj vidimo, da v bistvu ta denar, čeprav je bil tukaj v menjavi, je bil porabljen, ni funkcioniral kot kapital. Se pravi, s tem denarjem nisem jaz realiziral nobenega profita. Ta denar je bil v bistvu uporabljen zgolj kot sredstvo menjave. Ne? In tukaj vidimo pač, da tukaj nekako pade ta v bistvu definicija kapitala kot zgolj neke stvari. Ne? Se pravi, kot neke empirične vsote, ki ne bi bila sama po sebi kapital. Ne? Ni
kapital lahko v bistvu šele postane v nekem kontekstu blagovne proizvodne in blagovne menjave. Ampak ja, se v bistvu ta kategorija kapitala pri Marksu v bistvu ni tako enostavna, jo potem v bistvu razvije še dlje in nekako bolj sofisticirano in kompleksno, ampak mislim, da bo o tem, kaj je kapital, pa govoril Rastko Močnik tudi na enem izmed naslednjih seminarjev. Zdaj imamo še četrti rez, to je rez z ahistorizmom. Se pravi, ta točka v bistvu na podlagi razlage prejšnjih točk tudi po mojem je razmeroma lahko razumljiva, ne, zato jo bom pač predstavil bolj na kratko. Se pravi, ta ahistorizem, ki bi značilen za klasično politično ekonomijo, je neka metoda, ki v bistvu družbeno-ekonomske pojave obravnava nezgodovinsko. Ne, zaradi česar tudi ostaje slepa za dejstvo, da so neke strukture ali pa družbene forme, ki definirajo to kapitalistično družbo, nekaj zgodovinsko specifičnega. Ne. Klasični ekonomisti so, kot recimo podarja Marks v Kapitalu, ravnali na poseben način. Pravi, zanje sta le dve vrsti institucij, umetne in naravne. Institucije feudalizma so umetne, institucije buržoazije pa naravne. O tem spominjajo na teologe, ki tudi ločijo dve vrsti religij. Vsaka vera, ki ni njihova, je iznajdba ljudi, medtem ko je njihova lastna vera izžarevanje Božje. Potem takim je zgodovina bila, je pa ni več. Ne? Seveda v bistvu klasični ekonomisti niso bili neumni v tem smislu, da bi zanikali, da obstaja neka zgodovina, ne? Pač v svojih tekstih so se večkrat referirali na neke zgodovinske dogodke, ampak v bistvu tako kot vsaka, kot vidimo lahko vsaki srednješolski zgodovini, poznajo, so poznali, v bistvu tudi danes, pač poznamo zgolj neko zgodovino bitk in kraljev ali pa drugih vladarjev, ne? Ampak ko so pa recimo klasični ekonomisti referirali na neko ekonomsko zgodovino, ne, so pa poznali v bistvu samo dve vrsti gospodarstva, imamo tržno gospodarstvo in netržno gospodarstvo, pri čemer je tržno gospodarstvo seveda naravno in odraža pač neko človekovo naravo, netržno gospodarstvo je pa nenaravno. V nasprotju z njimi pa Marks je izdelal v bistvu neko teorijo zgodovinskih produkcijskih načinov, ne, ki je veliko bolj kompleksna kot pa neka preprosta delitev gospodarstva na tržna in netržna. Kapitalizem je pač prepoznal kot nek zgodovinsko specifičen produkcijski način, ki se radikalno razlikuje recimo od antične sužnje lastniške družbe ali pa od srednjeveškega feudalizma in vsak od teh specifičnih produkcijskih načinov se po Marksu izraža tudi v zgodovinsko specifičnih družbenih odnosih, jih ne moramo pač razdeliti na umetne ali pa naravne. Prav tako pa poudarja v bistvu, da moramo tudi te zgodovinsko specifične produkcijske načine analizirati s specifičnimi kategorijami, se pravi kategorijami, katerih veljavnost je nekako omejena na specifično zgodovinsko dobo. No. Medtem, ko so pač temeljne kategorije politične ekonomije, prav zaradi odsotnosti kakršnekoli teorije produkcijskih načinov ali pa zaradi ahistorizma v bistvu pri klasikih privzele neko podobo nadzgodovinskih pojavov, so bile v bistvu kategorije kritike politične ekonomije v svojem temelju historične oziroma zgodovinske. Ne. Tako, ne, kot smo namigljali že prej, Marks pokaže recimo, da je kapital neka kategorija, ki izraža specifičen družbeni odnos, ne, ki je značilen zgolj za družbo, v kateri pač obstaja neka posplošena blagovna produkcija in menjava, ne, zato pač tudi same kategorije kapitala ne moramo samovoljno uporabljati recimo za analizo nekih predkapitalističnih produkcijskih načinov, recimo kot je, ne vem, Marks je v bistvu upravičeno posmehoval nekaterim klasičnim ekonomistom, ki so recimo sekiro neandertalca obravnavali kot kapital, in tudi v bistvu pokaže na to, da ne smemo pač samovoljno uporabljati te kategorije za analizo recimo neblagovne produkcije v recimo samem kapitalizmu. Okay. No, zdaj smo v bistvu preko te analize rezov z pač antropologizmom, individualizmom, empirizmom in ahistorizmom nekako poskušali pokazati, v čem se ta Marksova kritika politične ekonomije nekako bistveno razlikuje v nekih izhodiščih od njegovih predhodnikov, ampak ker smo rekli, da bomo v bistvu govorili o aktualnosti kritike politične ekonomije, se v bistvu zdaj moramo vprašati, kaj nam to pove o neki aktualnosti. V bistvu na prvi pogled se mogoče zdi, da smo pokazali ravno, da ni aktualna, ne, zato ker smo kritiko politične ekonomije opredelili kot v bistvu
nek prelom oziroma pač neko kritiko osnovnih predpostavk klasičnih ekonomistov, to je pač ekonomistov, ki so obstajali od 17. pa do 19. stoletja, ne, so takrat bili pač nosilci neke prevladujoče ekonomske znanosti, ne pa tudi danes, ne. Danes je namreč v bistvu klasično politično ekonomijo nadomestila neoklasična ekonomija, ki se v bistvu v marsičem tudi razlikuje od te ekonomije, ki sta jo recimo razvijala Smith ali pa Ricardo. Ampak vendar, v uvodu smo dejali, ne, da kritika politične ekonomije ne predstavlja zgolj kritike posameznih teorij nekih posameznih klasičnih ekonomistov. Se pravi, ni zgolj kritika tekstov tega ali pa onga ekonomista, ki je živel v 18. ali pa 19. stoletju, ampak v prvi vrsti predstavlja kritiko osnovnih predpostavk, iz katerih so izhajale vse teorije klasičnih ekonomistov. Se pravi, predstavlja torej kritiko temeljnih izhodišč nekega celega polja vednosti klasične ekonomije. In če si recimo pogledamo, na kakšnih predpostavkah oziroma na kakšnih izhodiščih temelji neoklasična ekonomija, lahko v bistvu hitro opazimo, da so v bistvu enake. Ne? Čeprav se mnoge neoklasične teorije po samih rezultatih ali pa zaključkih morda na marsikaterih točkah razlikujejo od rezultatov nekaterih klasičnih teorij, pa so si v bistvu v osnovnih predpostavkah enake. Ne? In v bistvu mislim, da prav zato lahko Marksovo teorijo apliciramo tudi na sodobno neoklasično ekonomijo, no? Oziroma jo lahko porabimo tudi kot teoretski aparat za kritiko danes prevladujoče ekonomije. Ne? Na začetku smo govorili recimo, da klasična ekonomija temelji na antropologizmu. Ne? V bistvu je enako z neoklasično teorijo. Tudi ta za izhodišče analize, v izhodišče analize postavlja neko opredelitev človeka kot homo ekonomikusa, kot človeka, katerega bistvo in motivi so v bistvu v celotni zvedeni na neko maksimizacijo lastnih koristi. Ne, prav tako temelji na individualizmu, se pravi na metodi, ki pri razlagi nekih ekonomskih fenomenov izhaja iz preučevanja motivov in delovanja od družbe izoliranih posameznikov, ne, pri čemer se večkrat v neoklasični teoriji predpostavlja tudi, da so ti posamezniki v svojih dejanjih popolnoma racionalni, pa tudi, da imajo neko enciklopedično znanje o blagih, se pravi, da poznajo cene vseh blag na trgu po nekih verzijah, recimo neoklasične teorije. Zanimiva je teorija racionalnih pričakovanj, se ponovadi predvideva, da imajo posamezniki celo neke vedeževalske sposobnosti v smislu, da so sposobni vedno predvideti, kakšen vpliv bo recimo imela neka politika centralne banke, nek makroekonomski ukrep na deflacijo ali pa inflacijo cen, se pravi na višanje ali pa nižanje ekonomskih cen. Ne? In iz tovrstnih predpostavk pač o delovanju individumov potem razvijajo neke sklepe o makroekonomskih pojavih. Ne? Prav tako si neoklasična ekonomija z neko klasično ekonomijo deli predpostavko empirizma. Ne? Ukvarja se zgolj z nekimi empiričnimi kategorijami, kot so cene, plače in profiti, ampak ironija je seveda v tem, da potem, ko morajo razložiti gibanje teh empiričnih količin, ravno izhajajo iz predpostavk, ki pa v empirični realnosti recimo nimajo nobene osnove. Ne? To so pa pač ravno recimo predpostavke o tem, kako funkcionirajo individumi. In ne nazadnje tudi neoklasična ekonomija, nekako enako kot klasična ekonomija, temelji na ahistorizmu. Ne? Tudi neke družbeno-ekonomske pojave obravnava kot neka naravna dejstva, ki jih v bistvu neodvisno v družbenih okoliščinah skoraj da obravnavajo neki večni ali pa naravni zakoni. Ne, v bistvu, pri tem se pokaže nekako, da so predpostavke klasične in neoklasične ekonomije v osnovi enake in da so v obeh primerih tudi v bistvu popolnoma nekritično sprejete. Ne. In s tem se pokaže tudi, da je Marksova kritika politične ekonomije, ki nekako obračuna s temi predpostavkami, v bistvu še kako aktualna. Ne. Se lahko znovu v bistvu kritiziramo tudi danes prevladujoč sistem ekonomske znanosti. Mislim, lahko bi malce zašalo, malce zares rekel, da je Marks v bistvu kritiko neoklasične ekonomije napisal že preden je ta sploh nastala. Ne? Okay, no, se pravi, zaenkrat smo se posvečali te Marksovi kritiki ekonomske znanosti. Ne? Kritiko politične ekonomije smo pač opredelili kot neko kritiko osnovnih predpostavk klasične politične ekonomije in posredno tudi kot kritiko neoklasične ekonomije. Ampak ta kritika politične ekonomije ni zgolj v bistvu kritika ekonomske znanosti, ampak je hkrati v bistvu kritika samega kapitalističnega produkcijskega načina. Ne? In z namenom radikalne kritike tega kapitalizma Marks v kapitalu razvije teorijo
pač kapitalističnega produkcijskega načina, tako da opredeli neke osnovne strukturne značilnosti kapitalizma in pač temeljne tendence in zakone, ki regulirajo družbeno-ekonomske odnose v kapitalizmu. Hkrati pa svojo analizo pokaže na v bistvu nekatera protislovja kapitalističnega sistema, se pravi zdaj te rekonstrukcije ali pa razlage teoretske izpeljave teh značilnosti ali pa zakonov in tendenc, ki jih Marx pač izčrpno poda v vseh treh zvezkih kapitala, ne, ki obsega več kot 2000 strani, seveda na tem mestu ne bomo mogli podati, v bistvu je na nekako v bistvu vsaj neke te temeljne značilnosti kapitalizma že na prvem predavanju opredelil Primož Krašovec, ne, zato tega tudi na tem mestu ne bomo ponavljali. Ampak treba se zavedati, v bistvu, da je Marx Kapital pač pisal v drugi polovici 19. stoletja. Ne. V tem času je takrat živel v Angliji in je imel pred očmi podobo nekega industrijskega kapitalizma, kakršen je obstajal v Veliki Britaniji pred 150 leti. Ne za v bistvu podkrepitev svoje teorije kapitalizma, je zato uporabljal pač ilustracije, neke empirične primere iz tedanje industrije v Angliji. Ne, morda se zato zdi, da pač Marxova analiza kapitalizma ni več aktualna, zato ker govori o nekem preživetem kapitalizmu, kakršen je obstajal pred več 100 leti, ne pa o sodobnem kapitalizmu, v katerem pač živimo tukaj in zdaj. Ne, marsikdaj lahko iz ust pač Marxovih kritikov slišimo, da je Marxova teorija, kakršno poda v kapitalu, recimo mogoče ustrezna, ko gre za analizo kapitalizma v Veliki Britaniji v 19. stoletju, ne pa tudi za neko analizo sodobnega, globaliziranega in informatiziranega kapitalizma. In do podobnih zaključkov so v bistvu že v začetku 20. stoletja prišli tudi celo nekateri marksistični teoretiki, ne, takrat je med njimi postala prevladujoča ideja, da je kapitalizem prešel v novo fazo razvoja v stadiji imperializma in klasiki tradicionalnega marksizma, kot so recimo Lenin pa Rudolf Hilferding, so zato v bistvu podarali potrebo po reviziji analize kapitalizma, kakršno je recimo podal Marx v Kapitalu. In zdaj, ker so predpostavljali, da Marx v tem delu opisuje kapitalizem v njegovi konkurenčni fazi, ne, tako so v bistvu oni poimenovali fazo kapitalizma v 19. stoletju, so zahtevali nekako, da se ta analiza predrugači, tako da bo ustrezna tudi za analizo imperialistične faze kapitalizma, v katero je ta potem prišel na prehodu 20. stoletje. Ne, tudi marsikateri recimo sodobni marksisti ali pa bolj rečeno postmarksisti, kot so Michael Hart ali pa Antonio Negri, v podobni maniri zatrjujejo, ne, da je Marxova analiza kapitalizma morda ustrezna, ko gre za opisovanje kapitalizma v 19. stoletju, ko je prevladovala neka industrijska proizvodnja, ne pa tudi za opisovanje nekega sodobnega postfordističnega kapitalizma, ki naj bi temeljil na informatizaciji proizvodnje pa prevladi nematerialnega dela. Ampak Michael Heinrich upravičeno poudari, recimo, da so to vrstne percepcije kapitala že v izhodišču zgrešene. Ne? Zato, ker predmet analize kapitala v bistvu ni kapitalizem v neki določeni zgodovinski fazi svojega razvoja. Kot v predgovoru k kapitalu poudari Marx, ne gre za višjo ali pa nižjo razvojno stopnjo družbenih antagonizmov, ki izvirajo iz zakonov kapitalistične produkcije, gre za te zakone in tendence same. Sprav, Marxov kapital je v prvi vrsti neka teoretska analiza osnovnih strukturnih značilnosti in osnovnih zakonov kapitalističnega produkcijskega načina in temu ustrezajočih produkcijskih odnosov. Medtem ko so v bistvu zgodovinski prikazi angleškega kapitalizma v 19. stoletju, ki jih v kapitalu pač ni malo, uporabljeni zgolj kot neka empirična ilustracija te analize. Ne? V bistvu zato predmet Marxove analize ni noben izmed zgodovinsko ali pa geografsko specifičnih kapitalizmov, ampak mu gre za, kot se izrazi recimo v tretji knjigi Kapitala, za prikaz notranje organizacije kapitalističnega produkcijskega načina v njegovem tako rekoč idealnem prerezu. Se pravi, Marx v Kapitalu tako nekako razvije temeljne določitve kapitalizma, ki postajajo enake ne glede na različnost njegovih zgodovinskih manifestacij oziroma udejanjen. In zdaj, osnovne strukturne značilnosti kapitalizma to so recimo značilnosti, ki jih je na prejšnjem predavanju razložil Primož Krašovc, torej recimo ločenost delavcev od produkcijskih sredstev, ločenost družbene produkcije od reprodukcije, ločenost produkcije in potrošnje, pa ločenost posameznih produkcijskih enot. Ne so tako v bistvu značilnosti kapitalizma v 19. stoletju kot tudi značilnosti sodobnega kapitalizma. Predvsem zato, ker te značilnosti izražajo neke nujne pogoje, brez katerih kapitalizem sploh ne bi mogel obstajati. Recimo,
Vzemimo za primer prvo strukturno določitev kapitalizma, to je ločitev delavcev od produkcijskih sredstev. Ne? Hitro lahko ugotovimo, da v bistvu brez te ločitve kapitalizem ne bi mogel obstajati. Ne? Če delavci ne bi bili ločeni od produkcijskih sredstev, če bi torej vsi delavci recimo imeli neposreden dostop do produkcijskih sredstev, potem bi si lahko v bistvu sami z njimi pridelali produkte in si v bistvu zagotovili neka sredstva za lastno preživetje. Se pravi, ne bi jim bilo treba prodajati lastne delovne sile na trgu in ne bi jim bilo treba delati za kapitaliste. Ne, v kapitalizmu pa ravno zaradi te ločenosti to ni mogoče. Ne, prav zato so prisiljeni na trgu prodajati lastno delovno silo in delati za kapitalista, da lahko v bistvu dobijo neko plačo, s katero si lahko kupijo dobrine, ki jih pač rabijo za lastno preživetje. Ne. In prav to je v bistvu ena izmed takih strukturnih značilnosti kapitalizma, ki jo v kapitalu analizira Marx in ki velja v bistvu tako v 19. stoletju, kot velja tudi danes. In prav zato lahko v bistvu to kritiko politične ekonomije apliciramo tudi na sodobni kapitalizem. Čeprav je šel čez v bistvu neke spremembe in te spremembe pač nočem reči, da niso relevantne, da niso pomembne. Tudi nočem reči recimo, da če hočemo razumeti ne, sodobni kapitalizem ali pa krizo, moramo samo prebrati kapital, ker tam že vse piše. Ne. Marx recimo o pač krizi, ki se je začela leta 2008, ni mislim, v tej konkretni krizi ni mogel povedati v bistvu prav velik, ker pač ni bil jasnovidec, ne, ni imel vedeževalskih sposobnosti, a ne, ampak ponudil nam pa je recimo nek teoretski aparat, s katerim pa lahko razumemo to krizo. In mislim, da bo tudi pač Tibor Rutar o tem govoril v enem izmed naslednjih seminarjev. Nočem trditi, da v bistvu, ne vem, ta Marxova analiza že vnaprej izključuje kakršnokoli zgodovinsko analizo kapitalizma v njegovih nadaljnih stadijih, v njegovih nadaljnih dobah. Nasprotno, v bistvu mislim, da je pač ta Marxova analiza prav tisto, kar tovrstne analize šele omogoča. Ne? Se pravi, če mi govorimo o nekem konkurenčnem kapitalizmu 19. stoletja, ali pa če govorimo o ne vem, kapitalizmu v njegovi imperialistični fazi, ali pa če govorimo o sodobnem neoliberalnem kapitalizmu, nam v bistvu ta teorija pove, zakaj pri tem v bistvu vedno govorimo o kapitalizmu. Moramo tudi upozoriti, da Marx s tem ni zapadel v nek ahistorizem, se pravi v metodo, ki jo je v bistvu sam kritiziral, a ne Marx ne trdi, da so te osnovne strukturne značilnosti kapitalizma enake za vse večne čase, ampak samo, da so enake v vseh fazah kapitalizma. A ne, so torej v bistvu še zmeri neke zgodovinsko specifične značilnosti, ki obstajajo zgolj v kapitalizmu in so osnovne značilnosti, ne, ki bodo določile družbena razmerja, dokler bo obstajal kapitalizem. Ne, zdaj smo nekako prišli do konca, ne, pokazali, da Marxova kritika politične ekonomije ne spada na neko smetišče zgodovine, a ne, ampak je aktualna v dveh smislih, a ne, se pravi aktualna kot kritika nekih osnovnih predpostavk, danes prevladujoče neoklasične teorije in aktualna kot v bistvu neko teoretsko orodje, ki nam ponuja oziroma ki nam omogoča analizo nekih osnovnih strukturnih značilnosti družbeno-ekonomskega sistema, v katerem živimo. Ne. Hkrati nam pa v bistvu s teoretskim orodjem za analizo kapitalizma ponuje tudi neko orodje za njegovo radikalno kritiko, se pravi kritiko, ki ni nekako moralistična, ki se ne opira na neke pavšalne sodbe o tem, da so kapitalisti zlobni ali pa pohlepni, ampak pač neko strukturno kritiko, ne, ki pač v samem jedru zgrabi sam kapitalistični sistem. Da, to je zaenkrat to. V bistvu, ko si rekel na tem prehodu zdaj na moderno ekonomijo, ne, si nehal govoriti o politični ekonomiji, pa si rekel potem v ekonomiji. Skratka, če rečeš dan danes pač politična ekonomija, te ljudje čudno gledajo, ker je to termin, ki pač ni uporabljen sploh. Ali je? To je prvo vprašanje. In drugo, če ne, ne kot pričakujem, da ne, a se je uporabljal v času Marksa, ali je Marx tist, ki se je to zmislil? Ne? Ja, tako, mislim, če pogledamo pač na neko zgodovino samega razvoja ekonomije kot neke v bistvu avtonomne discipline. Ne, lahko vidimo recimo, da pred samim Marksom, recimo pred
če gledamo na ekonomijo Adama Smitha. Ne? On sam sebe ni imel za ekonomista, ne? On je bil v bistvu moralni filozof po svoji primarni okupaciji. Ne? In tudi takrat sploh še v bistvu ekonomija, tako kot recimo ne, sociologija ali pa politologija, ni obstajala kot neka avtonomna disciplina, kot neka avtonomna vednost. Ne? Takrat se tudi v bistvu ni predpostavila, tako kot se predpostavlja danes, da je recimo ekonomijo možno obravnavati ločeno recimo od družbe ali pa ločeno od države. Ne? V bistvu ta politična ekonomija se v bistvu pač prvič pojavlja nekako pri Ricardu, čeprav v bistvu Marx recimo potem za nazaj večkrat tudi samega Smitha šteje med politične ekonomiste, ampak prvi, ki se recimo sam sebe dojemal kot političnega ekonomista, je bil David Ricardo, čeprav pač britanski ekonomist, ki je deloval v začetku 18. stoletja, in on je v bistvu ne, nekako v svojem temeljnem delu, pač tudi ne, v te teoriji, kako je že, v bistvu splošna teorija nekaj in obdavčenja, ne spomnim se zdaj. Ja, splošna načela politične ekonomije in obdavčenja, ja, tam nekako v bistvu razjasni svoj cilj, zakaj se mu gre pri njegovi politični ekonomiji, se pravi to, da opiše nek v bistvu optimalen način distribucije produktov, ki se proizvedejo v nekem gospodarstvu, dozirom na to, v bistvu, kaj lahko neka država naredi v tem kontekstu. Ne? Se pravi, v bistvu, bolj taka znanost o tem, kaj država dela v ekonomiji, kakšne ukrepe sprejema in tako dalje. Zdaj, potem Marx, sam se sicer ni štel za političnega ekonomista, ker je v bistvu svoj projekt, nekako smo rekli, imenoval kritiko politične ekonomije, se pravi pač on je v bistvu skušal predstaviti neko pač radikalno kritiko celotnega sistema vednosti te politične ekonomije, no, ampak če gremo malo naprej v zgodovini, recimo pol pozno 19. stoletje, tam vidimo, da se šele takrat se v bistvu ekonomija kot neka avtonomna znanost nekako avtonomizira, ne se pravi postane neka avtonomna veda in v bistvu lahko se vprašamo, v bistvu, zakaj recimo takrat pride do delitve med ne vem, sociologijo, ki se ukvarja z družbo, med ekonomijo, ki se ukvarja s trgom in recimo politologijo, ki se ukvarja z državo. Ne? Takrat se nekako tako so se družbene vede razdelile. Ne? V bistvu, sama ta delitev v bistvu že izhaja iz neke predpostavke, ki je v bistvu liberalna in je v bistvu produkt neke liberalne ideologije, skratka, ki je ravno ta, da se v bistvu trg da preučevati, ne vem, izolirano od družbe ali pa od države in da se tudi državo da, ne vem, obravnavati kot čist, ne vem, nek samostojen predmet, neodvisno od drugih družbenih razmerij. Ne. Se pravi pač, takrat se tudi v bistvu, ne vem, začne govoriti o ekonomiji oziroma bolj, potem se uveljal celo izraz ekonomika, ki je še bolj nekak tak, ima nek tak tehnicističen prizvok, ne, in v bistvu mislim, da je nekako, ne vem, no, ironija je ravno v tem, da v bistvu ekonomija se, recimo danes, avtonomizira čist kot znanost, ampak obenem, se pravi se loči od vseh drugih ved, ampak obenem pa v bistvu nekako dobi pravico, da govori o vsem, se pravi, zgolj, ne vem, recimo zgolj teologi pa ekonomisti ponovat lahko govorijo o čist vseh družbenih fenomenih, ne, se pravi, zgolj ekonomista jemljajo, ne vem, recimo resno, ko ga vprašajo s tem, kaj je treba narediti z zdravstvenim sistemom, pa pač on ni zdravnik ali pa kdorkoli, ki bi imel kakršnokoli vednost o zdravstvenim sistemu, ampak ga vendarle pač vprašajo, kaj bi bilo treba narediti, ne vem, na tem področju, kako bi bilo treba to izboljšati, ne, v bistvu, ne vem, če bi nekega filozofa to ne bi nikoli vprašal, ker bi mu pač rekel, kaj pa ti veš o tem, ti si filozof. Ja, ampak za ekonomiste se pa predpostavlja, da bodo imeli odgovor za vsa vprašanja. Tako je nek odraz tega, kar če mora bi lahko rekel, pač ekonomski imperializem, v bistvu čist na epistemološki ravni, se pravi pač neka tendenca, da si ekonomija pridobiva to moč, da razlaga v bistvu čisto vse. Ali pa komentar se mi treba, sprašujete lahko. Ja, koliko
pa je, kaj recimo trenutno zdaj tako svetovno gledano nekih vplivnih marksističnih teoretikov, ki so recimo na tem, da bi pač producirali neko teorijo, ki bi se pač lahko čisto kosala na nekem aplikativnem nivoju pač z neoliberalci? Ja, mislim, da vsekakor take študije obstajajo, ne, same marksistične študije, ki pač tudi predstavljajo neke pač resne empirične analize tega recimo današnje krize, ampak so v bistvu, mislim, da po samih znanstvenih kriterijih lahko komod v bistvu parirajo z in, oziroma pač so superiorne, recimo tudi neoklasični teoriji, ali pa marsikateri, ne, samo pač po kriterijih družbene sprejemljivosti teh teorij pa so seveda pač še zmeraj marginalne, spravo ne bomo pač mi videli marksističnih ekonomistov, ki bodo v nekih mainstream medijih govorili o krizi, pač tega ni, ampak to je pač zgolj odraz neke pač družbene situacije, v kateri je pač ta vednost demonizirana in potisnjena v bistvu na margino, tudi odraža neko šibkost pač same levice, samih marksističnih gibanj, v bistvu neko šibkost tudi konc koncev socialistične ideologije in ostalega tako. Se ta novo kišo, ne? Ja. To je en tak poskus. V kiši jo. O kiši, ja, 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 ampak on je v bistvu Ricardo. mislim, on je prišel nekako v, sicer ne prav celo globoko, ampak nekako med mainstream ekonomiste ravno v bistvu s kritiko Marksa, z kritiko zakona tendenčne padne profitne mere, od katerem ne bom govoril. Ja, kako si pa recimo ti obravnavan kot pač recimo nek marksistično naravnan pač mladi raziskovalec znotraj pač FDV ali pa pač teh krogov, kjer deluješ? A ja, mislim, moja me nihče ne je. Objesti. Ne, pa se nisem marksizem imel malo tradicijo, sam pač ekonomski del, ki so pač neoklasično vence. Ja, to od leta 90 je nič kaj malo popularno. Ne, pa tudi ni to. Tudi niče simple razmerje konkurenčnih teorij, ki bi pač tam neki, mislim, so drugačne razlage, no, ampak malo bolj zapleten model, no, bolj pač sto vprašanj, kaj obravnavaš, no, pa pač kam se zamejiš. Zato pač ni zdaj te neposredne konkurence, zakaj da slišimo, kaj pravijo marksisti, kaj pravijo pač, mislim, predvsem dosti razširijo polje možnih rešitev, tako, no. V tem smislu je pač dominiranje klasično. Kaj da bi pač zdaj marksizem nekaj pač, bolj pač nekaj ezoterična vrednost z drugimi predpostavkami, ki bi pač nekaj kot drugega povedal, mislim, tako tala dejansko, da nekaj drugega obstaja v tem smislu, samo pač malo drugačne predpostavke. Pa pač nekaj, mislim, no predpostavljajo spet na to vse, mislim, to se treba postaviti. Ja, če sam, mislim, se strinjam z Martinom, da niso te teorije čist komunizirabilne v tem smislu, pač, da bi vse pač se nanašale že v bistvu takoj na nek isti predmet in bi v bistvu sam ponujale drugačne odgovore na isto vprašanje, a ne pač, mislim, da je odlika recimo kritike politične ekonomije ravno to, da si zastavlja vprašanje, ki, ne vem, recimo v neoklasični ekonomiji sploh ne pridejo na plano nikoli, recimo, ne vem, noben neoklasičen ekonomist recimo ne bi šel tako, ne vem, reflektirati ali pa kritizirati, ne vem, svojih lastnih predpostavk in tako dalje, ne vem, tem, ko Marks pač odpira še mnoga druga vprašanja, ne, ki jih pa ne moramo takoj pol v bistvu smetanično primeniti. Kaj se izmešal to, da se avtori v tej tradiciji ponovadi blazno ne marajo in se potem javno žalijo in tako naprej? Ja, ja, sektaš, to je nažalost ena izmed kristik marksističnih akademikov, ja. Komentar, ja, Ivan. Mislim, tukaj je moj kaj pač prevedo po filozofiji znanosti pa poznati Tomasa Kuhna. Če imaš naivno imeti predpostavko o zgodovini znanosti, kakršne koli znanosti, sploh ekonomske, kot da je to nek linearno progresivn proces, kjer ljudje pač nekako delajo skozi stoletja kvantitativne napredke in zadeva kulminira na koncu za tem prva nekaj resnicija. Ne? Zdaj, kot fizik vredno veš, kako, kakšen prelom je med Newtonom in Einsteinom. In, gre za v napredku znanosti, ne gre za kvantitativen proces dodajanja, postopnega dodajanja vrednosti neki paradigmi, ampak gre za neke radikalne prereze. Ne? In v ekonomiji se to, v neoklasični ekonomiji se to mogoče zelo dobro kaže,
ta paradigma, neoklasična paradigma, naredi kot vse ostale znanstvene paradigme nek niz predpostavk. Ne? In zdaj, neke te predpostavke so tako ekskluzivistične, tako so usmerjene v potrjevanje teh vnaprej predpostavljenih trditev, ki jih imajo ti neoklasiki, da ne moreš ti pridati, naprimer, za marksistično teorijo krize, ki je empirično potrjena, in jo predstaviti in ne vem, zamaskirati na tak način, da oni ne bojo videli, da gre za Marksa in da ne bojo ideoloških problematik, in bojo oni kot razsvetljeni znanstveni rekel, aha, ok, lej, empirični dokazi so upadajo z tem, kar ta teorija tudi, očitno je boljša od naše, ker nimamo teorije kriz, ne, ker predpostavljamo, da so krize eksogene, torej da, da niso produkt kapitalizma, ampak so, ne vem, produkt sončnih pek in ciklov, gibanja ljudi in podobno. Stanley Jevons, eden od utemeljiteljev marginalizma, na katerem strani neoklasična teorija, je v konc 19. stoletja teorijo krize na podlagi sončnih ciklov, kako se sončne pege, kdaj jih je več, kdaj jih je manj, pojavljajo, probo pokazati, kako pač output, kmetijski output pada pa narašča. Skratka, kar hočem povedati je, da mogoče ni, jaz ne bi toliko obtržval ekonomistov njihove ideološke pristranosti, ker konc koncev imaš v medicini zelo znan primer iz prejšnjega stoletja, ko so, pozabil sem zdaj, kako imajo bilo ime tema dvema raziskovalcema medicine, ne vem kaj sta, no, mikrobiologima, whatever, ki sta odkrila Helicobacter pylori, pač neko bakterijo, ki preživi v želodcu. Zdaj, ko sta ona dva ugotovila, da obstaja ta bakterija in da bi lahko povzročala, što bolezen te povzroča, so se ima te staroste... Rano na želodcu. Kaj? Rano na želodcu. Aha, no ja. So se pač smejali, v smislu ne, lej, pač predpostavka medicine je vedno vlada, je želodec sterilen, bakterije preprosto ne morejo živeti v želodcu, ne glede na to, če imate vedno empirične dokaze, ne, preprosto ne moramo priznati tega, ker naša paradigma pravi, da ne more v želodcu, ne more v želodcu bakterije živeti. In dobesedno cela generacija doktore je mogla umreti, da sta 40 let potem, ko sta odkrila to in sta imela empirične dokaze, da obstaja ta bakterija, da sta dobila oba Nobelova nagrada. To je zgodba, še, mislim, še zdaj treba nekaj dodati, ne, da namreč to se je pokazalo v bistvu že prej, ne, in to je bilo tako, da je pač eden izmed njiju eno posodico teh bakterij pač pojedel. Tako, ja. Pač je, da je to res. V glavnem, no, mogoče je treba imeti ne tako naiven nazor o tem, kaj je znanost, kaj je znanost tudi v polju medicine, ne samo ekonomije, kjer so stvari še pač velik, velik bolj zakomplicirane, sej veš, za vseh ideoloških in političnih pritiskov. Tako da to, no, ne gre za to, kdo ima boljše dokaze, ne gre za to, kdo ima boljšo teorijo, gre za to pač, kdo ima večjo institucionalno podporo in kdo ima številke za sabo, pač v ekonomisti odpirajo eno paradigmo nasproti drugega. Žalost. Ja, to se vidi tudi marsikdaj v primerih, ko se recimo z neko empirijo dokaže, da se neka neoklasična teorija v bistvu pride do njih napačnih zaključkov, oziroma pač, da neke predpostavke, oziroma neka njena teorija ne drži, ker se pač ne sklada v bistvu z empiričnimi dejstvi, potem v bistvu pač se izognijo temu na ta način, ne, da pač v bistvu kritizirajo sama dejstva, zakaj da niso taka, kot je njihova teorija. Mislim, večkrat se reče, mislim, večkrat predpostavljajo iz, recimo, izhajajo iz predpostavke o nem popolno delujočem trgu, potem ko pač jim pokažejo, da v realnosti trg ne deluje popolno, potem rečejo, ne vem, ja, zato, ker se recimo država vmešava, pa zato, ker ne imamo močne sindikate, temu ni tako. Ne? Se pravi, pač izkaže se, da njihova teorija ni deskriptivna, da ne popisuje stanje, ampak je preskriptivna. Ne? Se pravi, pač nalaga v bistvu neko v bistvu stanje, ne vem, ekonomskim subjektom. Ne? V bistvu, ne vem, Keynes imel recimo pač dobro opasko o neoklasičnih ekonomistih, recimo, da so kot evklidski geometri v neevklidskem svetu, ki potem, ko vidijo, da se dve črti, za katere so predpostavljali, da sta usporedni, pogosto sekata, edino rešitev za ta nastali problem vidijo v tem, da pač uštevajo črte, zakaj da nikoli niso bile ravne. Tako nekako. Je v bistvu poteka ta proces, ko so recimo neoklasiki soočeni z neko kritiko.
še kakšen komentar, ali pa kakšen. Jaz sem še komentar, vprašanje. Zdaj, ko se mi zdi, da so ta predavanja tako dost na nekem visokem nivoju, tako ful je treba enih terminov razumeti in tako, in se mi zdi, kako bi lahko teorija postala splošno sprejeta, če tako, ne vem, meni se zdi dosti zakomplicirano, če pač ljudje tako težko razumejo, pač, ne vem, pač besede, s kjerimi je podana. Ja, pač tukaj pač vprašanje se navaja na nivo podajanja teorije. Pač kakšen je najbolj smiseln? Mislim, težko je ponuditi zdaj nek tak univerzalen recept, s katerim... Ja, se je v bistvu pač prišli čist. Tudi cel ta seminar je neke vrste v bistvu eksperimenta, ne. Do kakšne mere pa na kakšen način se pač da to teorijo podati. Tako da v bistvu tudi skozi ta cikl predavanj bomo na koncu prišli do pač nekega odgovora na to tvoje vprašanje. Se najbolj še ostaja na YouTube, pač na season 4, ne vem, da to je Angela Merkel. Ja, ne, mislim, kar sem hotel povedati, pač jaz posebno, recimo, imam neke formule, vem, kak bi bila rešitev za to vprašanje, ne, mislim, da pač ni problem v samem podajanju, ampak tudi v sami naravi teorije, ne, ker pač teorije se dejansko ne da zreducirati na neke, ne vem, krilatice ali pa na neke slogane ali pa na nekim, ne vem, da pač podajanje nekih samoumevnih stavkov ali pa aforizmov, ampak moramo dejansko pač ne, mi razviti neko tezo, ne, jo izpeljati, ne, zato pa pač v bistvu nujno v bistvu pač sam razvoj teoretskega predmeta predpostavlja pač v bistvu neko, ne vem, pač delo, pojma, tako rečeno, v bistvu ne moramo ga podati pač tako enkrat za vse le na tak način, da bo vsem razumljiv, ne, ampak seveda, če vsem pa lahko v bistvu izpeljemo, razložimo, in nek pojem, mislim, da se da, če smo dovolj spretni, pač to razložiti na način, ki bo vsem razumljiv, no. Ja, ti pa. Se razstrenjam, pa mogoče treba dodati, pa res nočem tako, kaj ena apologetika izpade, ampak ni Marx zato, ker je neurod pisanje napisal Kapital, 2600 strani dolg, pa še veliko drugih del, ampak tudi mene zelo mori, ker imam rad znanost in sploh fiziko, da pač ne razumem, niti nadaleč ne razumem kvantne mehanike, ampak ni problem v tem, da tisti, ki prakticira pač kvantno mehaniko, ne znajo na bolj enostaven način razložiti, ampak ene stvari so pravšto tako zakomplicirane, da se jih poskus poenostavl, ampak na nekem nivoju ne moreš jih nižje, ne moreš bolj zreducirati, razen, če pač potem prideš na tako raven, pokor so razni YouTube kanali, kjer imaš ljudi, kar študirajo kvantno mehaniko in potem razlagajo v eno do dveh minutnih filmčkih na tak enostaven pa privlačen način, ampak tisto je potem tako v redu, malo intuitivno razumeš, zakaj se gre na obrobju tistega, kar je prekurzor, da sploh začneš razumevati matematiko, ki je potrebno za to, da začneš razumeti nek temeljni steber kvantne mehanike, na podlagi katerega potem, no, say, you get the point. Tako da malo je za to, no, verjetno je res, da ne znamo vsi na najbolj enostaven način ali pa najbolj didaktičen način razlagati teh zadev, konc koncev nismo profesionalni predavati, ampak res se trudimo in enih stvari se pa nažalost pač ne da enostavno. Zdi se mi, da ne bi recimo neko tako stvarno, že četrtič poslušam, po vsakič nekaj novega še, ne vem, izvrem. Tako da bomo išli najšnjih kurs političnega seminarja, ki je zato, ko se razumemo zdaj. To je pač treba hoditi, treba študirati in ne razmišljati o tem. Ne, ne moreš nekaj kurs se narediti in ne računati, da bo stvari, da bo še razumeli. Boste govorili, da na to, da bojo sam najgovnejša. Ne, se jo. Zdaj, čeprav sem iz PDV-ja, ne mislim nastopati, kot kdo, ki bo branil PDV, zato če da ni vredno branil. Ja, še kaj? Ja. Ja, nekaj zanimljivo.
kako je to, kar je bilo postaviti, ta samoupravljanje, kako se to, kaj spaja to, kaj je bilo ta bolj fama, ali je to res nekaka izdelana teorija? Mislim, ja, ok, so imeli tudi nem, teorije o samem samoupravljanju, ki so bile sicer, ne vem, pač, če pogledamo recimo, ne vem, neko Marksovo teorijo, ne, lahko vidimo, da v bistvu tam nimamo nekih ne vem, izdelanih receptov, recimo, kako naj bi izgledal socializem, ne, večkrat sicer govori ko o ne vem, neki prihodni družbi, ki bi lahko pač nadomestila v neki prihodnosti kapitalizma, ne, ampak bolj ga opredeluje kot preko neke negacije samega kapitalizma. Ne. Velikrat v bistvu samo nekako pač kot tisto ne vem, nasprotje kapitalizma ne poda pa neke v bistvu pozitivne opredelitve tega, kaj je socializem. Se pravi, mislim, ok, imeli smo recimo ne vem, v Jugoslaviji, potem v 50-ih pa 60-ih, ne, neke teoretike samopravnega socializma, ne, se je najbolj znani verjetno vsem poznani kar del, ne, ampak zdaj, ne vem, mislim, na kaj točno je ciljalo vprašanje, zdaj sem, ali je bila ta teorija, mislim... Ja, no, mislim, razlagali ste, da, pač da, da so te neoklasične teorije, pač za kapitalizem, pa da Marks je še vedno se lahko uporabil. Ja, ja. Če je šlo tudi na tem polju naprej, mislim, če je to samoupravljanje, mislim, nadgradnja tega, ali to bolj tako. Mislim, vsaj kar se tiče teorije, jaz ne bi rekel, da je recimo prišlo pri kakšnih jugoslovanskih teoretikih samoupravljanja do kakšnega napredka, če to primerjamo z Marksovo ekonomijo, z Marksovo kritiko politične ekonomije. Na primer, mislim, ja, zdaj ne je zelo slabo, oziroma pač nem, kar sem prebral nem, kaj v medijih občasno o tem, eksperimentu socializma v Čilu, pač glede Alendeja, ampak ne mislim težko karkoli reči, če sem res, nimam dovolj znanja o tem, da bi o tem govoril. Drugače, eno celo predavanje na tem seminarju posvečeno jugoslovanskemu samoupravljanju, ga bo imel Marko Kržan, ki se je prav pač raziskovalno ukvarjal s tem, pa zdaj ne vem na pamet, ker datum je, ampak pač mislim, da enkrat decembra pride to. Tako da bo pač v bistvu na celom predavanju poskušal analizirati, kaj se je takrat delalo, pa pač kjeri so bili dosežki, ko so jih uspeli narediti, pa pač v katerih točkah je pač ta sistem pač propadil. Tako. Ja, mislim, ja, glede samopravne pa tega, če imate kakšno vprašanje, Marko tako žalno vprašte, on je pa to res detaljno študiral, ali pa tudi Leva Centriha, onega boste imela kasnej predavali, mislim, da ste se tudi bolj z nekimi temi empiričnimi, zgodovinskimi študijami ukvarjala in mislim, da vam boste ful boljš odgovorila na ta vprašanje, kot pa bi jaz tele. Ja. Ok, bomo zaključili zdaj počas, ali imaš tudi ok? Ko smo govorili o tem individualizmu, to, če ste rečelo razumela, pač Adam Smith nekak na začetku je bil iskališ recimo enega človeka, oziroma individualnost na osebični zaradi, mislim pa naprej izpeljali, med tem, kaj Marc pač bila na družbo kot na zeloto, ki predpostavi nekaj za individualizma, mislim, da neko okolje temu. In pač, mislim, meni se pri Marcova definitivno razboljša možnost, ne? Ampak kaj pride tukaj do nekega vprašanje ravni, kako gledaš, recimo se zdaj veliko kružajo postreti te stvari, kao bogati, bogatejši, ki si imam prijazni, si pa take stvari, recimo populistične, no, ko grejo hiter naprej, ne, pač iz tega, ne vem, nekateri govorijo tudi, da recimo, ko človek zasluži več kot to, pa to krata nekak pohleba, pa hoče še več zaslužiti, pač ne dela več za dobro družbe, ne. In kaj jaz vidim nek tak problem ravni tega pač razumevanja tega, ker na eni strani imaš človeka kot enega, na drugi pa zbog proti celota, ne? Kako se da to pač skupi nekako povezati, pa rešiti? Ja, nesetno mislim, tukaj, ker sem tako skušal pokazati nekako, če zelo težko se da skupaj, oziroma pač ne gre se za to, da bi pač te dve teoriji v bistvu predstavljali dve, zgolj dve različni gledišči ali pa tako v bistvu zgolj dva načina, kako lahko gledamo na nek problem. Ne, v bistvu Marksova teza ni sam v bistvu zgolj epistemološka, v tem smislu pač spoznavna, se pravi, da mi pač posameznika najbolje lahko spoznamo kot skupek družbenih razmer, ampak dejansko pač, da človek je skupek družbenih razmer, se pravi pač na ontološki ravni, na ravni pač tega, kako stvari so, oziroma pač ne bom se zdaj
spuščal v filozofiranje, ker ni moje primarno področje, ampak vendar mislim, da pač čez v bistvu izhajamo mi iz dejanja pač nekega individuuma in če sploh, če v bistvu tega individuuma pač ravno percipiramo tako, kot da je izoliran, odtegnjen od vsakašnje družbe, potem pač ga ravno v bistvu obravnavamo kot čisto abstraktno, da kot v bistvu ločnega od tizga, kar ne bi sploh razložila. Ne? Se pravi, pri tem, ko razlagamo družbo, abstrahiramo od same družbe in zato v bistvu tukaj težko v bistvu napredujemo kamarkoli. Če pa vzamemo v bistvu za izhodišče analize neka družbena razmerja, pa potem v bistvu po tej plati lahko razložimo tudi sama delovanja posameznikov. Ne? Tukaj pa nekaj vršte ta da. Pa, ja, recimo. Tudi iz biologije si skaj. Ja. Ni ravno z Engelsom ta dialektični izmeden, ki bi ravno ta predvoj, ki ga imate štev za dosežnost. Ja, mislim, tukaj bi bil jaz bolj pozoren do Engelsa nasploh, ker mislim, da pač njegovi teksti pa razlage o tem, kaj je historični pa kaj je dialektični materializem, v bistvu niso nekako najboljše, no, mislim, da je pač Engels dejansko vsaj pri tem nekako vulgariziral Marksovo teorijo, v bistvu ne sicer namerno, recimo, ne, on je napisal neko knjigo, pač ten konc 19. stoletja Anti-Düring, ki je postala v bistvu zelo popularna, najprej recimo tam v bistvu v Nemčiji, pa potem v celotni drugi internacionali, se pravi pač tem internacionalnim komunističnim gibanjem, predstavljala pač kot nek priročnik, iz katerega so vsi, v bistvu, v katerem so vsi pač poiskali te neke formule o tem, kaj je dialektični materializem, pa kaj je historični materializem. Ne, v bistvu, čeprav Marx recimo sam te distinkcije sploh ni uporabljal. Ne, se pravi, mislim, da v bistvu, jaz bi sam pač predlagal, predvsem, da je veliko bolj, če gremo brati samega Marxa, ne, kot pa da v bistvu, ne vem, recimo beremo Engelsa ali pa kakšne druge promotorje njegove teorije, ki so mogoče pač naredili veliko za promocijo te teorije, ampak za ceno njene vulgarizacije v bistvu. No? Tako da jaz dejansko tudi kot marksist pač ne vem, recimo, kaj točno naj bi pomenil dialektični materializem, zato ker v bistvu pri Marksu tega dejansko ne najdemo, tako da mislim, ne rečem, da pač ni možno, da nek drug teoretik izpelje neko dobro teorijo dialektičnega materializma, sam pač mislim, da pač pri Marksu te teorije v bistvu ni. No. Splošno, glede pojma dialektike, to zdaj pač mogoče zgledati, kar je ne znam, ker pač niste seznanjeni s področjem, ampak ne, tudi če se odpajaš s tem pojem dialektike, še vedno ne pomem prav dosto, yeah. Oziroma puro različnih pomenov, tako da to ni nekaj, kar je bilo puro relevantno za zanimanje Marksa, da bi zdaj vedel, kaj pomoč. Yeah. Yeah. Mislim, Marx, če se v bistvu referira na termin dialektika, se v bistvu referira v smislu njegovega prikaza, biljom, pač artikulacije v bistvu samih pojmov v svojih tekstih, ne, se pravi v bistvu govori o neki metodi, o samem načinu prikaza ekonomskih kategorij, ne, recimo med tem, ko pol kasneje, recimo Engels spet v Anti-Düringu govori o dialektiki kot neki znanosti o družbenih in naravnih zakonih, ki naj bi v bistvu razložila celotno zgodovino človeštva, ne samo pač človeštva, vse od velikega poka pa do danes naprej, kar mislim, da pač ne nima kakšne osnove, no, kjerkoli pač mislim, niti v realnosti, niti pač sama teorija ne ponuja v bistvu kakšnih nastavkov za take razlage. Ja. Če pa hoče kdo vedeti, kaj je dialektični materializem, jaz se pridružujem Sašu, jaz ne vem, kaj to pomeni, pa tudi ne vem, kako bi reče meni, da dialektično zapopada realnost, s tem, kaj ste mislili, ja. Da je tudi Marx po mojem ne vedel. Ampak če pa kdo hoče razumeti te izraze, pa se tudi, da Stalina bere, on pa zelo fajn to razvije, mislim, ne zelo fajn, ampak če kdo hoče drugarni marksizem, nekaj Stalina pred ne znam. Ja, mislim, jaz se jasno, imate tako definicijo. Definicijo dialektičnega materializma, tam to, storčni civilizem, tam to. Kaj je ta dialektična definicija, če se osnovna? Ja, čakaj, to je to. Ja, ne, drugače. Ne, mislim,
dialektični materializem zato, ker stvari obravnava dialektično, in materializem zato, ker je v bistvu objekt tega zapopadene realnosti, v bistvu materija. Če kar še napad sam prav, da se znebimo v bistvu teh terminov, ne vem, dialektičen pa dialektični materializem, ker v bistvu ne pomenijo ničesar, so pač neke krilatice, ki se jih uporablja, ampak imajo neke, ne vem, teoretske vrednosti.